Kako je lepa Ljubljana. Danes posebej. Spoštovane tožice in tovariši, drage borke in borci, spoštovane gospe, gospodje, drage državljanke, državljani, ljubljančake, ljubljančani. Danes slavimo. Ljubljana, mesto heroj, posebej pozdravlja naše drage goste, predsednika dr. Dina Tirka. Dobrodošel, predsednik. Tu vas bomo čakali še mnogo let. Pozdravljamo tudi prvega predsednika Republike Slovenije, tovariša Milana Kučana. In pa našega domačina, komandanta, tovariša Janeza Stanovnika. Vodoma so bili ostali pozdravljeni. Jaz bi pozdravil tudi koga iz vlade, pa žal nobenega nisem videl. Pred 71 leti so pogumni ljudje tu v Ljubljani ustanovili Osvobodilno fronto v borbi proti fašizmu, nacizmu, srčno željo po svobodi, po narodu, ki bo samostojno odločil. Danes tu imam. Smo narod, smo neodvisna država v Evropski uniji. Danes je Kongresni trg premali za vse nas, ki želimo tej državi dobro, in današnje srečanje kaže dvoje. Prvič, da spoštujemo tradicijo, s ponosom praznujemo naše največje praznike, in drugič, da ne pristajamo na nepotrebne ukrepe, ki želijo uničiti socialnost, solidarnost, javno šolstvo, javno zdravstvo, kulturo in pa spomin na našo svetlo zgodovino.